JETRO is a semi-governmental organization for promoting business between Japan and Slovenia and of course other countries. And I think in Slovenia there are many, competitive companies, and also in Japan there are many competitive companies. So I can expect the business between those competitive companies to do something quite new. So, for example, another innovation and innovation area. So we're expecting those kind of business. Kje in kakšne so možnosti za visokotehnološka slovenska podjetja na japonskem trgu? Možnosti so ogromne, zato ker je to eden izmed največjih trgov na svetu, 127 milijonov prebivalcev. Japonska je tudi tretja največja ekonomija na tem svetu. In pa še ena stvar bi poudaril, Japonska ima gotovo med najbolj razvitimi najbolj razvito internetno infrastrukturo, tudi mobilno omrežje četrte generacije. Tako da za visokotehnološke produkte in storitve je to kar dober trg. Lahko že kaj konkretnega poveste o vaši zgodbi? Ja, seveda, mi smo to zgodbo štartali leta 2005. Takrat sem jaz prvič šel na Japonsko, nisem vedel o trgu praktično nič, ampak v tistem času smo že prodajali v Evropi in v Ameriki in Japonska je bila nekako logična naslednica oziroma naslednji korak, glede na to, da so ti trgi najbolje tehnološko opremljeni. Tako da udeležili smo se poslovne misije EU Gateway to Japan, ki je potekala v organizaciji Evropske komisije. Zbranih je bilo 30 evropskih visokotehnoloških podjetij z velikim potencialom nastopa na japonskem trgu in mi smo se te delegacije udeležili. In potem smo skozi leta, v bistvu v naslednjih 3 letih, vzpostavili poslovno sodelovanje z japonskim distributerjem, s katerim zdaj uspešno delamo. Kaj pomaga sporazum NEDO-TIA? Ta zgodba je relativno nova, ki se dogaja v lanskem oziroma letošnjem letu. Mislim, da bo odprla veliko novih priložnosti, ampak o konkretnih stvarih pa zaenkrat še malo težko govoriti. Težko je priti in težko je uspešno poslovati. Po drugi strani pa dokaj enostavno. Mi smo šli preko tukaj EU Gateway to Japan, preko JETRA, ki so zastopniki za japonsko trgovsko nastopanje na Japonskem, in naše gospodarske zbornice, ki je njihov partner. In moram reči, da prvo, kar je bilo, greš s Evropsko komisijo, ki ti oceni izdelke oziroma s katerim misliš nastopati na Japonskem, in smo šli preko njih. Bilo je zelo olajševalno, da nas je šlo iz vseh evropskih držav, 15 izbranih podjetij, ki smo šli iz 15 držav na Japonsko, in je tudi Evropa se predstavila in smo bili kot ena evropska skupnost, ki je za Japonce, ki so za skupinsko nastopanje zelo navdušeni, izredno pomembno bilo in smo tako tudi uspeli med tistimi Evropejci tam, da so nas odkrili agenti in preko agentov smo začeli prodajati na Japonsko. Vaš produkt ni visokotehnološki, pa je vendarle uspel. Naš produkt ni visokotehnološki, je pa sodobno dizajniran in je uspel zaradi tega, ker je perfekcionističen. In smo šli na roko stranke, imeli smo več pogledov, to, da je uporaben, gledali smo, da japonski domovi so razmerno majhni, zato smo s pručko, katero smo redizajnirali, dali posebne barve, naredili sestavljivo, naredili tudi zgodbe z njimi, lahko uspeli tudi. Nova agencija SPIRIT je zaživela, kaj načrtujete? SPIRIT je zaživel, tako kot so najverjetneje seznanjeni, v bistvu je vlada Republike Slovenije se odločila, da združi 3 agencije, torej Tehnološka agencija Republike Slovenije, Slovensko turistično organizacijo ter JAPTI, Javna agencija Republike Slovenije za podjetništvo in investicije, v eno skupno agencijo, to je agencija SPIRIT. Torej v bistvu s to združitvijo se na enem mestu združujejo 3 pomembne aktivnosti oziroma 3 pomembna področja, to je področje turizma, področje podjetništva in tehnološkega razvoja ter področje tujih neposrednih investicij in internacionalizacije. Agencija postaja pomemben subjekt, kot taka ne bi postala tudi ena ključna agencija na področju
izboljšanja oziroma da agencija ne bi za svojimi aktivnostmi pripomogla k izboljšanju konkurenčnega položaja Slovenije na vseh treh segmentih in trenutno v bistvu pač je v fazi priprava tako programa dela kot finančnega načrta po potrditvi na vlade, pomeni, da v bistvu začnemo z vsemi aktivnostmi na vseh treh področjih. Aktivnosti je ogromno, aktivnosti se bodo dogajale pač v Sloveniji in v tujini. Trgi, ki so za nas v bistvu zanimivi, so to tradicionalni trgi Slovenije, trgi v vzhodne Evrope, vsekakor razvijajoči se trgi in v bistvu prioritetni trgi, ki jih je kot taka vlada tudi potrdila. Lani je bil podpisan sporazum TIA-NEDO, TIA je zdaj del SPIRIT-a, kako pa naprej z aktivnostmi? Torej, res je, v oktobru lanskega leta je bilo med agencijo TIA, tedanjo in sedanjim dejansko SPIRIT-om, ki je zadeve podeloval, bomo rekli, sklenjen sporazum oziroma memorandum o sodelovanju. Memorandum določa izmenjave določenih osnovnih informacij, določa pa tudi dejansko aktivnosti skupne med agencijo NEDO in sedanjo agencijo SPIRIT, kjer bomo skušali na podlagi študij, osnovne preliminarne študije v tej fazi, določiti ključna tehnološka področja, kjer bi bilo možno apelirati potencialne skupne projekte z japonskimi podjetji in skupaj s seveda slovenskimi podjetji, da bodo v srednjeročnem ali morebiti dolgoročnem obdobju lahko tudi skupaj nastopali na tretjih trgih.